V državnem zboru se je odbor za notranje zadeve soočil s problematiko nezakonitih migracij, ki v luči porasta ilegalnih prehodov na južni meji ter povečanega kriminala postaja vse bolj pereča tema. Slovenija ni več varna država. Lahko bi samo rekel, uspelo vam je. Ne? To, kar ste začeli s podiranjem ograje na južni meji, s čimer ste dali signal ilegalnim migrantom, da ne pridejo, sledila je prava poplava. To poplavo predstavljajo tudi številke, saj je od nastopa Golobove vlade lanskega junija do danes v Slovenijo ilegalno vstopilo že več kot 80 tisoč tujih državljanov, kar je več kot v celotnem preteklem mandatu Šarčeve in Janševe vlade. V Ljubljani, kjer stojita dva azilna domova, pa se opaža splošen porast kriminala. Samo še ponovim statistiko glede kaznivih dejanj na policijski upravi Ljubljana. Ja, 200 kaznivih dejanj je več v naletnem nivoju. Na državnem pa 4000 in se vračamo v predcovidni čas. Kot tudi porast spolnih napadov. 24 kaznivih dejanj je bo leto 2023. Obravnavanih 26 osumljencev. Pa bom povedal po državljanstvih. Nigerija, Kosovo, Srbija, Južna Koreja, Palestina, Somalija, Alžirija, potem pa Maroko dvakrat, Bosna in Hercegovina dvakrat, Nizozemska dvakrat in slovensko državljanstvo 13-krat. Nisem rekel, da nimamo nobenih težav z migranti, vendar zadeva je obvladljiva. Minister za notranje zadeve dodaja, da je situacija obvladljiva tudi na meji, kjer so povečali prisotnost policije. Slovenska policija učinkovito obvladuje stanje na mejah, predvsem na stanje na notranji meji za Republiko Hrvaško, kjer je največ teh seveda ilegalnih prestopov državne meje. Sicer je res, da se v zadnjih mesecih ob prehodu v hladnejšo sezono umiril migrantski val, ki je bil na vrhuncu avgusta, a v preteklem vikendu je bilo še vedno zabeleženih več kot 400 ilegalnih prehodov meje. V SDS zato pozivajo k ukrepom, ki bi dodatno zavarovali državo in njene državljane. Kar je potrebno storiti, je seveda zagotoviti varnost. Vrniti Sloveniji tisto največjo kvaliteto, ki jo je imela, to je bila njena varnost. To, da bo spet po noč lahko tudi osamljeno, da kle šlo na sprehod, pa se ne bo ničesar i treba bati. Do tega moramo priti nazaj, tako kot je to nekoč bilo in kar ste vi vzeli in ste za to odgovorni. V SDS pozivajo k še dodatni okrepitvi policijske prisotnosti na meji. V nadzor meje pa naj vlada vključi tudi slovensko vojsko. Želijo si še več sodelovanja na področju migracij z drugimi državami EU in uvedbo dodatnih okrepov za učinkovitejše varovanje državljanov ter njihovega premoženja. V koaliciji pa opozarjajo, da se to že dogaja. Jaz ne vem, kje vi živite, ampak to priporočilo oziroma ta dejanja vlada in policija že izvajata in to ne od danes, ampak že kar nekaj časa. Glede na številke in strah, ki se širi v javnosti, bi se lahko sklepalo, da te ukrepi niso najbolj uspešni, a za družbeno klimo v vladi krivijo opozicijo. Kaj počnete s tem? Spodbujate versko sovraštvo, islamofobijo? Mislim, to so pravzaprav kazniva dejanja, spoštovani kolega, kar vi počnete in zakaj zlorabljate Državni zbor Republike Slovenije. A poslanec Grims očitke o zlorabah usmerja nazaj v koalicijo in njihove zaveznike med socialnimi partnerji iz nevladnih organizacij, ki naj bi prišlekom pomagali pri zlorabi slovenskega ter mednarodnega prava. Treba je zagotoviti, da bo Sloveniji se končala ta zgodba z masovno zlorabo prava, z masovnim izkoriščanjem pač azilne zakonodaje pa vseh drugih ureditev, ki so sestavni del našega pravnega reda, zlasti sociale, in da se tiste, ki to počnejo, pač odslovi. Tiste, ki pa s tem služijo, pa je treba kaznovati. Dosledno in brez izjeme. Govorimo o tistih, ki zlorabljajo pravni red Republike Slovenije. Zato sem tudi to izraz uporabil. In ilegalnih migracij nimamo kaj, kot ste uporabljali izraze usmerjati, pa voditi, pa ne vem kaj še vse. Ilegalne migracije je treba preprečevati.
Dejstvo sicer je, da Slovenija z 8. mestom še vedno ostaja med najbolj varnimi državami na svetu, a smo v primerjavi z lanskimi rezultati padli za 3 mesta. In čeprav smo še vedno med najbolj varnimi, opozorilo slabšanju stanja ne bi smeli zavračati z obtožbami o ksenofobiji, ampak iskanjem uspešnih ukrepov.